zadnjih prvo smo reda se mogoče vseeno nekaj več naučimo, kot pa oziroma smo se naučili tukaj, kot pa smo cenili. To je bilo nekaj. Vsem te državne stavove v bistvu ne poznamo programa. Druga stvar pa tega se ne zdi, sam sem začel zadnjo samo za pohitev iz te smeri, ampak še zdaj, da ne bi da bil prehiter, še čakam na nekaj dovoljenja, ker ne vem, nekdo pravi, da zakon je pa, praksa je drugače, ampak se da recimo delati delo za starostnike, delo za otroci, pač treba se vedno opredeliti na tisto, kar nam zakon omogoča, ne vem, aha, ta 96 člen po socialno-varstvenih storitev gre skozi, pač treba se pa boriti, nekaj da še toliko ne poznajo.